Pozdravljeni. Na vrsto je prišel komentar velike nagrade Katarja in poglejmo si skupaj vse tiste zanimive točke, ki smo jih videli na tokratni dirki. Tudi tokratni komentar bo, kot običajno, razdeljen na dva dela. V prvem se bomo ukvarjali s tistim, kar smo pravzaprav videli na progi. V drugem bomo pa še nekaj minut porabili za napovedi strategij in pravzaprav tisto, kar so ekipe pokazale na progi. A danes bosta ti dve točki nekako prepleteni, kajti pred samim začetkom dirke za veliko nagrado so pri Pireliju in Fiji znova spremenili pravila. Kot se lahko spomnite iz predhodnih prispevkov, so najprej mislili omejiti število krogov na 20 za vsak nerabljen set pneumatik. In seveda imeli so tudi drugo opcijo, torej zapovedati 3 postanke. A nekaj ur pred začetkom velike nagrade Katarja smo videli čisto drugačen scenarij. Pri Pireliju so se nekako izmislili, da je življenjska doba seta pneumatik omejena na 18 krogov. In seveda to avtomatsko pomeni, da pravzaprav so bili vsi nastopajoči prisiljeni v 3 menjave. Dirka je trajala 57 krogov in ukolikor bi jo želeli razdeliti na 3 dele, torej z 2 postankoma, bi moral biti vsak del dolg 19 krogov. Zakaj pri Pireliju so hoteli imeti del dolg 18 in ne 19 krogov, ostaja skrivnost. A tu je treba pojasniti še nekaj bistvenega. Nekateri izmed vas me spraševali, zakaj, na primer, krogi za varnostnim avtomobilom naj ne bi šteli v ta skupek 18 krogov. Ne vem, odkud ta teorija. Če pogledamo malce pobliže navodila vodstva dirke, bomo takoj opazili, da je štel vsak krog, tudi v teoriji, izhodni in vhodni krog na starejših setih, ni bilo izjem, pa ne glede na to, s kakšnim ritmom naj bi vozniki vozili po sami progi. In ukolikor ne verjamete moji interpretaciji, si lahko ogledamo podatke, ki so na razpolago vsem. Namreč tu vidimo, kako dolgi so bili posamezni stinti z posamezno mešanico pneumatik in vidimo, da daljše kot 18 krogov si ni upal nihče. To pomeni, da interpretacija, ki sem vam jo predstavil na začetku, drži, da tudi krogi za varnostnim avtomobilom štejejo v tisti fond 18 krogov. A o strategiji seveda se bomo pogovarjali kasneje v drugem delu malce bolj podrobno. In treba je omeniti nekaj. Verjetno vsi vi ste zapazili, da Carlosa Sainza mlajšega ni bilo na štartnem razporedu, ker je njegov Ferrari SF pomišljaj 23 začel puščati gorivo. Marsikdo se je začel spraševati, kako je možno, da leta 2023 bolid Formule 1, ki je ja nek vrhunski izraz tehnologije, pušča gorivo. Po svoje je razlaga lahko dokaj enostavna. Zaradi robnikov, okrog katerih smo rekli že marsikaj ta vikend, je lahko prišlo praktično do deformacije same šasije, same varnostne školjke in seveda zaradi vseh tistih tresljajev je lahko tudi počil gumijasti rezervoar oziroma kakšna cev, ki vodi gorivo od rezervoarja pa do samega pogonskega sklopa in ta slednja razlaga se meni osebno zdi malce bolj verjetna.
Težava je v tem, da so to puščanje opazili tik pred štartom in ker je sistem zelo kompleksen, enostavno niso imeli časa, da bi vse preverili. In tu se lahko sedaj tudi marsikdo sprašuje, kako so opazili to puščanje tako pozno. Verjetno ni bilo neke luže goriva pod samim bolidom, temveč je senzor pokazal znižan tlak v sistemu, ampak gre za špekulacije. In moramo biti iskreni, dirka kot taka nam ni ponudila pravzaprav nič razburljivega, nič presenetljivega. Lahko bi dejali, da na začetku smo videli nesrečo, ki je izločila Lewisa Hamiltona, pravzaprav to je bilo tudi vse. Namreč vrstni red je bil točno takšen, kot sem ga nekako napovedal v dveh predhodnih prispevkih. V tistem po kvalifikacijah in v zadnjem briefingu. Imeli smo Maxa Verstappna tam spredaj, na to oba McLarena, čeprav sta začela v ozadju, na to Mercedes in seveda Ferrari. V obeh primerih samo z enim bolidom, kajti imeli smo odstopa tako Hamiltona kot Sainza, zato štejemo le rezultat Russella in Leclerca. In tu se moramo ustaviti pri McLarenu, ki v vikendu posvečenem veliki nagradi Katarja je bil enkraten. Predvsem Piastri. Zmaga na sprintu, drugo mesto na dirki za veliko nagrado, je fantastičen rezultat za novinca, ki je verjetno eden izmed najbolj talentiranih. Lahko ga odkrito primerjamo, naprimer z Maxom Verstappnom na začetku njegove kariere in pravzaprav na tem vikendu je zasenčil svojega moštvenega kolego Landa Norrisa. In verjetno tudi tu pri McLarenu v naslednjih sezonah bo morda, poudarjam morda, prišlo do kakšnih trend. In McLaren, po mojem osebnem videnju, je tista ekipa, ki v naslednji sezoni se zna zoprestaviti Red Bullu. Seveda vse odvisno od tega, kakšen bo njihov projekt, ampak zastavili so si pravo smer. In to je pomembno, namreč med sezono 2023 in 2024 ne bo kakšnih večjih tehničnih pretresov, zato bi zadeva znala biti zanimiva. Nekako imenujemo jo standardno formo, smo videli pri tovarniški ekipi Mercedes. Namreč George Russell je prišel tik pod zmagovalni oder, kljub temu, da je bil prisiljen v predčasni postanek, imel poškodovan bolid in je na začetku same dirke izgubil ogromno časa. Zanimivo je, da pravzaprav Russell s težavami je prišel na cilj pred Charlesom Leclercom brez takšnih očitnih težav. In seveda, če gledamo kompleksno na celoten vikend, je tovarniška ekipa Mercedes pokazala, recimo, te bo nekaj solidnega, nekaj standardnega. Brez presežkov, seveda, če izpustimo odstop Lewisa Hamiltona, ampak tudi pravzaprav, če pogledamo bero točk, zadeva ni bila tako tragična. A sam si upam trditi, da pri skuderiji Ferrari so bili bistveno pod pričakovani. Verjetno po dirki za veliko nagrado Katarja, mnogi izmed vas razumete, zakaj sem dejal, da skuderija bi se morala nekako usmeriti v tisto smer, kamor je šel McLaren in se ne boriti z Mercedesom za drugo mesto. Namreč videli smo tu pravzaprav, da so pri Ferrariju izgubili kar nekaj točk v konstruktorskem smislu, ampak to ni važno. SF pomišljaj 23 na takšni progi, kot je bila ta, ni bil konkurenčen v nobeni fazi vikenda, pa pustimo rezultate prostega treninga pri strani. Namreč tvegati bi morali za nekimi rešitvami, ki bi Ferrari usmerile v tisto smer, kamor je šel McLaren. Spomnimo se, na začetku sezone so pri McLarenu imeli težave priti v točke, ampak dobili so rešitve in sedaj vidimo rezultate.
Pri skuderiji v tem trenutku ne vidimo nobenih rešitev, dobrih ali slabih. In to je tisto, kar mene osebno moti. Namreč glavno je v tej fazi sezone se pripraviti na naslednjo. Sedaj ali bodo drugi ali tretji med konstruktorji, toliko ni važno. In tu je treba poudariti, pravzaprav, da smo videli tudi izjemno zanimivo predstavo ekipe Alfa Romeo F1 Team, ki je z obema bolidoma prišla do točk, kar seveda ni tako samo po sebi umevno. A gre tudi morda za splet okoliščin in za dirko, ki je bila za mnoge voznike izjemno fizično naporna. Videli smo, na primer, Logana Sargenta, ki je pravzaprav izgubil vso moč pre visoke temperature, kljub temu, da je bila nočna dirka, so dobesedno izmučile voznike. In moramo si priznati, da oni so fizično izjemno dobro pripravljeni. A zopet vidimo, da naprimer velika nagrada Katarja morda le ni tak biser, kot so nam ga mnogi kazali na začetku, ko se je pojavila v koledarju svetovnega prvenstva Formule 1. Visoke temperature, ki mučijo voznike, proga, ki nam ne nudi tistega, kar smo morda pričakovali, robniki, ki so vse prej kot ustrezni, še bi lahko naštevali. Tudi pesek, ki ga veter stalno nanaša na progo, ne moremo šteti kot neko dodano vrednost. Prej kot nekaj, kar vse nastopajoče moti. Torej vidimo zopet, da imamo dirko, ki pravzaprav, če mi dovolite izraz, ne sodi v koledar, čeprav ima odpisano pogodbo za desetletje. A verjamem, marsikdaj komercialne pravice pridejo pred športne. In tu mi, navdušenci, dobesedno nimamo kaj reči. A konec koncev, da je zmagal Max Verstappen, menim, da smo pričakovali mi vsi. A oba McLarena na odru še zdaleč ne. In to je neka popestritev. A če smo govorili na začetku o vseh preglavicah, ki jih je imel Pirelli s pneumatikami, bi rad na tem mestu dodal še nekaj. Ne samo, da je Pirelli pripeljal sem v Katar serijo pneumatik, ki bi jih lahko imeli za neustrezne, sprašujem se najprej dvoje. Prvič, zakaj niso poslali nekega tehnika, ki bi preveril zadeve, tudi robnike? In drugič, obstaja tudi mešanica C0, ki je neke vrste fantomska rešitev. Namreč, vemo, da obstajajo, ampak nihče v resnici jih še ni videl. Zakaj tu nismo videli prvič letos, da bi te mešanice pneumatik? Morda bi tako rešili marsikatero težavo. A konec koncev sedaj prihajamo v tisti del, kjer bi lahko primerjali strategije. Namreč sam sem vam predstavil svojo vizijo, ki je bila plod tistega razmišljanja po prvi varianti, ki jo je Pirelli predstavil. A tu vas moram razočarati. Pri Pirelliju ne samo, da so sredi dirkaškega vikenda dvakrat spreminjali pravila, namreč niti svoje napovedi za možne strategije niso objavili. In to jim štejem v slabo, kajti kljub vsemu bi lahko pokazali, da vedo, kaj delajo, čeprav marsikdo izmed nas je dobil rahle dvome. A vseeno, sam sem predstavil tri variante, rabljal sem tiste omejitve, ki jih je najprej objavil Pirelli, namreč tistih drugih nihče izmed nas še ni videl. A težava je v tem, da pravzaprav tista prva varianta z dvema postankoma začeti na pneumatiki medium, na to nadaljevati zopet z enako mešanico in na koncu dati pneumatiko hard, je izjemno podobna tistemu, kar smo videli pri Maxu Verstappenu. S to razliko, da namesto, da bi opravil 19, 19 in 19 krogov, je opravil 17, 17, 17 in nato z zadnjim setom pneumatike medium odpeljal do konca. Ampak gre za prgišče krogov. Torej vidimo lahko, da
Moji izračuni so bili dokaj točni, kljub samo enem prostem treningu in omejenimi podatki. In lahko bi dejali, da tudi tokrat sem bil dokaj blizu tistemu, kar so pokazale ekipe na progi, vsaj oni vodilni. Kar se tiče Pirellija, pa ne bom izgubljal besed. S temi pravili so pravzaprav hoteli v navednicah poživeti dirko, ampak po mojem osebnem mnenju, več kot kaj drugega, so ustvarili le zmedo. Kakšenkrat je bolje, da se na zadeve pripravimo in si ne izmišljujemo nekih stvari, ki pravzaprav dogajanju ne prinesejo nič. Samo avtor takih domislic izpade kot nekdo, ki pravzaprav ne ve nič. In tu merim na tehnike Pirellija. Namreč v sezoni 2023, da nekdo omeji število krogov seta pneumatik, se mi zdi, vsaj meni osebno, rahlo grotekstno. Ampak o tem se bomo verjetno pogovarjali še v prihodnosti. Za danes pa hvala za vašo pozornost in nasvidenje. Thank you.